Dobar dan, voščim vsem vam, ki me spremljate. Mečkam bolj potihan, govorim in bolj umirjeno, zato ker sem na Crvenici. Tukaj se je Marija prikazvala in ogromno enih ljudi je, ki molijo in moramo zdržavati en tak red in mir. Tam na čez je gor Križevc, nahajam se v Medžugorju. Ja, že drugič, skor v dobrem mesecu, sem pelil en avtobus za agencijo Trud, v Medžugorje, tako da mi že kolega heca, da se, če slučajno z Marijo tekmujem, da se v Mariji večkrat prikazujem v Medžugorju kot ona, lahko karkoli. Zdaj bi vam rad povedal tole, da je zelo lepo moliti. Da tukaj le v teh svetih krajih človek se res ustavi, se lahko vzre v svoje srce in če rečem pod narekovajem, puštima z Bogom. Tukaj le srečujem vse sorte ljudi, moram povedati, da spovedi so tako globoke, tako iskrene in ljudje se odprejo čisto drugačen način. Verjetem tudi zato, ker naredimo eno posebno pot, če rečem malo po New Age-ovsko, je tukaj resna taka božja energija, ki človeka presune. Te nagovori, predvsem pa tale Marijina domačnost. Vedno znova se potrjuje tisto, kar že ves čas govorim, da je Marija naša mami, in pri nej se počutiš tako nekako otroško lepo, sprejetega, točen takšnega, kakršen si. Tudi tole želim sporočiti, da molim za vse vas, veliko mimo grede, tukaj je zelo prijetno toplo, zelo lep vreme, zelo prijetna klima, kar še diši, čeprav smo v začetku oktobra. In vam vsem v Slovenijo pošiljam lepe pozdrave, veliko božjega miru in blagoslova. Pa se vidimo. Lep pozdrav.